Gospe in gospodje, pričenjamo prireditev v parku doktorja Jožeta Pučnika. Slovesnost v počastitev spomina na očeta slovenske države bomo pričeli s položitvijo cvetja k spomeniku, ki je bil postavljen njemu v čast. Poslanec SDS Franci Breznik in predsednik občinskega odbora SDS Lenart Damir Jelenko prinašata cvetje, ki ga bodo predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, dr. Andreja Valič Zver, predsednica inštituta dr. Jožeta Pučnika in sin dr. Jožeta Pučnika, Gorazd Pučnik, položili pred spomenik. Rozbav sad, na vrak ljusu sad bo, na vrak ne sad.
Spoštovani gospe in gospodje, članice in člani Sveta Slovenske demokratske stranke, spoštovani gospod predsednik, dragi prijatelji. V imenu Slovenske demokratske stranke vse prisotne zbrane lepo pozdravljam na današnjem priložnostnem srečanju v Lenartu. Zbrali smo se v parku, ki je bil v 25. letu samostojnosti Republike Slovenije po zaslugi občinskega sveta Lenart poimenovan po doktorju Jožetu Pučniku, očetu slovenske države. Med nami prijazno pozdravljam tudi Gorazda Pučnika. Gospoda Janeza Krambergerja, župana občine Lenart. Slovenske in evropske poslanke in poslance Slovenske demokratske stranke. Člane sveta Slovenske demokratske stranke. Ter seveda predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo. Naše srečanje danes bomo popestrili s pesmijo in govorjeno besedo. Pred začetkom nas je z glasbenim uvodom razveseljeval pihalni orkester občine Lenart, za kar se jim lepo zahvaljujemo. Slovensko in evropsko himno nam je odpela gospa Anita Kralj ob spremstvu priložnostnega zborčka, zdaj pa prisluhnimo pesmi Pojem ti hvalnico, avtorja Toneta Kuntnerja, ki nam jo bo prebrala podpredsednica občinskega odbora SDS Benedikt, gospa Marina Koren. Tone Kuntner, pojem ti hvalnico. Pojem ti hvalnico, domovina, kakor se tudi spodobi za sina, ki mu tujina razjeda srce. Rečem jim, ko me sprašujejo zate, da si dežela srečnih ljudi, kaj ti ne vem, če ni kdo med njimi, ki ti pogubo in žalost želi. Rečem jim, da so obdelana polja, da nam pšenica dvakrat zori in da strastna življenjska volja žene ljudi. Ljudi na zemlji, ljudi pri strojih, ljudi pri peresu. Rečem jim, da je svoboda, pravica, in rečem jim, da sem ponosen nate, ker tebi enake dežele ni. In ker te ljubim, domovina, mi nikar ne zameri takih laži. Da gre za Slovenijo, je vedelo od Trubarja naprej že mnogo Slovencev, ki so hrepenenje po svoji lastni državi izražali na različne načine, z besedo in mečem. Toda pravi trenutek za uresničitev tega tisočletnega sna je končno nastopil prav v našem času, v času doktorja Jožeta Pučnika. Letos praznujemo 25 let od tistih dramatičnih in edinstvenih dogodkov, ki so Slovencem dali samostojnost in se jih s ponosom spominjamo. Dovolite, da najprej k mikrofonu povabim predsednika Slovenske demokratske stranke. Spoštovani gospod župan, Gorazd Pučnik, spoštovani gospe in gospodje, tukaj sem predvsem zato, da se v imenu Slovenske demokratske stranke, celotno vodstvo, cel svet stranke danes tukaj, zahvalim našim kolegom iz občinskega odbora stranke tukaj v Lenartu, ki so izoblikovali ta predlog, da se ta park poimenuje po dr. Jožetu Pučniku. Tukaj sem zato, da se zahvalim tudi vsem svetnikom v občinskem svetu, ki so glasovali za ta predlog, in tudi gospodu županu, ki je bil poleg, ko se odločitev sprejemala in je podpiral. V Slovenski demokratski stranki smo
že takoj, potem ko je dr. Jože Pučnik prezgodaj odšel od nas, dali pobudo, da se ime in lik tega velikega Slovenca, očeta slovenske državnosti, ustrezno zaznamuje tako v glavnem mestu, kot tudi drugod po Sloveniji. Pred, mislim, da natančno 10 leti je bilo srednje slovensko letališče poimenovano po dr. Jožetu Pučniku. Vsak, ki pride z letalom danes v Slovenijo, sreča to ime in s tem sreča tudi del, ki ste usodne zgodovine Slovencev, ki nas je iz naroda preoblikovala v nacijo in nam dala državo. Jaz mislim, da bi dr. Jože Pučnik še posebej vesel, če bi lahko videl, mogoče vidi in to spremlja, da se je spomin nanj zapisal, trajno zapisal v granit tudi v tem delu Slovenije, ki jo še posebej ljubil. Občina Lenart se je pridružila zaenkrat še majhnemu številu slovenskih občin z takšnim obeležjem, ampak to število raste. To število raste, teh pobud, ki so sklile ravno ob 25. obletnici, ob srebrnem jubileju slovenske države in ki, iz katerih bo pač pognalo seme, je kar nekaj, tudi v večjih občinah in naše delo. V tem smislu bo končano, ko bo tudi osrednji trg v slovenskem glavnem mestu v Ljubljani poimenovan po dr. Jožetu Pučniku. To smo si zadali kot cilj v Slovenski demokratski stranki in ga bomo tudi dosegli. Civilizirani narodi postavljajo spomenike predvsem svojim velikim možem, ki so delali dobro za nje, za svoj narod, za dom in domovino. Kamorkoli greste po svetu, katerokoli državo, boste naleteli na takšen odnos do lastne zgodovine. Zdaj, Slovenci, tukaj še nekoliko zaostajamo. Imamo v svoji zgodovini točno določen čas, ki nam je dal največ, kar imamo. Ne, točno določen čas, do katerega imamo danes, ne glede na siceršne razlike, v veliki večini Slovenke in Slovenci pozitiven odnos, to je čas osamosvajanja, čas slovenske državnosti, čas, ko je majhen narod proti, rekel, bistveno močnejši sili vzdržal in tudi obranil svojo plebiscitno odločitev. Ne, sem doživel to milost, da sem in takrat zraven. Neposredno sem sodeloval z dr. Jožetom Pučnikom. Da je milost, Božja milost, usoda, kakor hočete temu reči, je Slovencem v tistem ključnem času dala človeka, kot ga je pač Slovenija potrebovala. Pravi mož na pravem mestu. Bil sem zraven na 2-3 sestankih, kjer se je dejansko odločalo, ali bo Slovenija, ali bo vlada, ali bo takratna koalicija Demos ljudem dejansko ponudila pravo vprašanje za plebiscit. Bil sem zraven na nekaterih sestankih, ko se je potem odločalo, ali bomo to zares vzeli zares, ali bomo to voljo ljudstva, ker se je slovenski narod prvič v svoji zgodovini dejansko pisal sodbo sam, tudi uresničili. In lahko vam rečem iz prve roke, da je veliko vprašanje, kako bi se takratne odločitve iztekle, če na čelu Demosa ne bilo dr. Jožeta Pučnika. Bilo je veliko oklevanja, bilo je veliko strahu, bilo je veliko tako imenovanega racionalnega pomisleka, ne, ko so ljudje primerjali to, kar imamo mi, v rokah in kar stoji proti nam. In takrat je bil pač potreben pogum. In če
je kakšna beseda, ki za tiste čase najbolje označuje dr. Jožeta Pučnika, je to beseda pogum. Dr. Jože Pučnik je bil velik človek, je bil velik Slovenec in je bil pogumen človek. Če tega poguma ne bi bilo, mi danes ne bi stali tukaj. Torej, prave tehne besede in pravi govor o tej priložnosti še sledi strani dr. Valič Zverove. Ja še enkrat izrekam zahvalo in priznanje občini Lenart za to, da imamo danes ob srebrnem jubileju slovenske državnosti ta pomnik, ne, ki bo trajno spominjal tiste, ki bodo ne samo Lenarčane, ampak tudi ostale obiskovalce teh prelepih krajev naše domovine. Na tisti ključni stavek, ki je bil izrečen potem, ko smo Slovenci izglasovali svojo zgodovinsko odločitev. Zapisali ste pravi stavek. To je stavek, ki je označil nek čas, ki je označil nek zgodovinski trenutek. Ne. Jugoslavija ni več, zdaj gre za Slovenijo. Takrat je šlo za Slovenijo in tudi danes gre za Slovenijo. In Slovenska demokratska stranka stopa po tej poti. Hvala lepa. Občina Lenart je delo velikega Slovenca, sina kmečke družine iz Črešnjevca pri Slovenski Bistrici, izobraženca, narodnjaka, borca za pravično Slovenijo, doktorja Jožeta Pučnika, počastila tako, da je po njem poimenovala park. To je prvi park v Sloveniji, ki je ime dobil po očetu slovenske države, za kar se občini Lenart zahvaljujemo. Upamo, da ji bo kmalu sledila še kakšna občina. K besedi vabim dr. Andrejo Valič Zver,
predsednico inštituta dr. Jožeta Pučnika. Spoštovani župan občine Lenart, magister Janez Kramberger, spoštovani predsednik Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša, spoštovani Gorazd Pučnik in pa družina Pučnik je danes tukaj prisotna, spoštovane gospe in gospodje, dragi kolegice in kolegi, počaščena sem, da vas lahko danes tukaj v Lenartu, v srčju Slovenskih goric, nagovorim na trgu dr. Jožeta Pučnika. Konec letošnjega junija, kot smo slišali, je bil mestni park poimenovan po dr. Jožetu Pučniku, očetu slovenske države. Odkrito je bilo spominsko obeležje v počastitev 25. obletnice samostojnosti. Slovenje goričani znate oceniti, kdo je kdo v narodovi zgodovini, in kot predsednica inštituta, ki se imenuje po dr. Jožetu Pučniku, se vam želim zahvaliti za to pomembno dejanje. Sicer je znano, da so se v Slovenskih goricah rodili nekateri veliki sinovi slovenskega naroda, ki se jih v teh krajih dostojno spominjajo in jih častijo. Naj omenim samo Antona Korošca, Frana Miklošiča, po teh krajih sta hodila, jih občudovala in v njih doživljala svoj navdih tudi znani, slavni rojak, naš general Rudolf Maister in pa Ivan Cankar. Prebivalci Lenarta v Slovenskih goricah so razen občine Slovenska Bistrica, kjer se po Pučniku imenujeta osnovna šola in ulica, edini, ki so zmogli toliko pokončnosti, zavednosti, trdnosti in tudi poguma, da so se dostojno poklonili očetu samostojne Slovenije. Če ne bi bilo vlade Janeza Janše, se tudi brniško letališče ne bi imenovalo po dr. Pučniku. Najbolj pa moti dejstvo, da mestna politika v prestolnici ni poimenovala po Pučniku ne trga, ne ulice, niti mu ni namenila kakšnega drugega spominskega obeležja. Vse to vrstne pobude, prva je bila dana kmalu po Pučnikovi smrti strani Slovenske demokratske stranke, torej že spomladi leta 2003. Vse to vrstne pobude so bile vehementno zavrnjene, istočasno pa se v glavnem mestu Slovenije bohotijo spomeniki zločincem in ljudem, ki Slovenijo in Slovenci nimajo kaj dosti zveze. Niti slovenske zastave ne premorejo na Ljubljanskem gradu. Potiskanje dr. Jožeta Pučnika v pozabo in namerno zamolčevanje njegove odločilne vloge v najbolj prelomnih trenutkih slovenske poti v demokratizacijo in osamosvojitev, kot smo danes slišali, sta le žalosten odraz splošne slike naše države 25 let po njenem nastanku. Slovenska zgodba bi bila namreč lahko zgled malim narodom, kako kljub nenaklonjenim zgodovinskim okoliščinam uspešno kljubovati viharjem časa. Pa ni, ker tega tisti, ki imajo moč, nočejo. Saj ustanovitev samostojne države, ki je vendarle vrh razvoja vsakega naroda, za njih ni vrednota, niti ni zgodba, s katero bi se intimno povezali. Delajo pa vse, da zmanjšujejo njen pomen. Naredili so vse, da Slovenci v svoji zavesti nimamo našega Havla, našega dr. Jožeta Pučnika, nekdanjega političnega zapornika, dizidenta, izobraženega, uspešnega, neuklonljivega, načelnega, resnicoljubnega človeka. Na piedestal postavljajo njegove zagrizene nasprotnike in celo pripadnike tajnih političnih policij, UDBE in KOS-a. Propagandni stroj, ki ni omejen le na medijsko mašinerijo, pač upravlja svoje. Demokratična in samostojna Slovenija je nedvomno Pučnikov projekt. Pred četrt stoletja se je zdelo, da je svetla prihodnost pred nami. Zmagala je demokratična opozicija Demos, ki jo je vodil dr. Jože Pučnik.
Na njegovo odločilno pobudo je bil izpeljan plebiscit o samostojnosti, sprejeti so bili pravni okviri in praktični ukrepi za zavarovanje samostojnosti. Naše obrambne in policijske sile so zmagale v obrambni vojni proti jugoslovanski armadi, ki je morala oktobra 1991 zapustiti Slovenijo. Obrambna vojna je bila kratka, učinkovita, dobro vodena in zato brez velikega števila žrtev. Kmalu je Slovenija dobila priznanje mednarodne skupnosti in postala članica mnogih mednarodnih organizacij. Nato je uvedla nekatere nujne izboljšave in se je začela približevati euroatlantskim povezavam. Končno je vstopila v NATO in Evropsko unijo. Ključni dosežki, to je potrebno reči, so bili narejeni v času pomladnih vlad ali pa zaradi pritiska pomladnih političnih sil. Tako je prva vlada Janeza Janše v času od 2004 do 2008 zagotovila Sloveniji vsaj tri velike neponovljive zgodbe. Vstop v Schengen, uvedbo evra in vodenje pol milijardne unije. Takrat se je mala Slovenija dokončno umestila na politični zemljevid. Vsaj zdelo se je tako. Kako varljive so bile tedanje iluzije in kako ranljiva je lahko država ali skupnost, če ni dobro vodena, so pokazala zadnja leta, ko je Slovenija preživljala vse splošno krizo. In šele kriza pokaže, ali je skupnost dovolj imuna za vse izzive. Če ni, naplavi vse napake, vse pomanjkljivosti minulega razvoja. In Slovenija je danes navznoter neurejena država, navzven pa brez ugleda. Da s tranzicijo nekaj ni v redu, je kmalu spoznal tudi dr. Jože Pučnik. Slovenija je pod taktirko levih vlad hitro začela zaostajati, saj ni izpeljala temeljitih reform. Pučnik je že zgodaj razumel, da tako imenovano tranzicijo usmerja stara komunistična nomenklatura, ki vodi razna močna omrežja še danes. Slovenijo zapirajo pred tujino, še vedno plenijo državno premoženje in ustvarjajo klimo, ki ni naklonjena ne demokraciji, ne Evropski uniji, ne zahodnim zavezništvom, ne vrednotam, ki konstituirajo zahodni svet. Za Pučnika je bil ideal aktiven, kritičen državljan. Le na njem lahko utemeljimo demokracijo. A je tudi glede tega doživel razočaranje. Včasih se zdi, ko ocenjujemo domačo mainstream klimo, da doživljamo kulturno preobrazbo v nasprotni smeri, torej proč od demokratičnih vrednot. Tisti, ki krmarijo našo barko, nas prepričujejo, da je tako prav. Namesto, da bi utrjevali demokratično politično kulturo, nam usiljujejo ulične ustaje z njihovim nasiljem vred. Namesto, da bi utrjevali proevropsko usmeritev, nas vodijo v priklanjanje diktatorjem in usiljujejo evroskepticizem. Namesto tolerance in sprave nam grozijo s pestmi. Namesto prihodnosti naj bi živeli nedemokratično preteklost, z rdečimi zvezdami in s pionirčki v šolah. Namesto lustracije se nagrajuje najbolj zveste služabnike iz prejšnjega totalitarnega režima. Posledica tega je, da so ljudje vse manj ponosni na svojo državo, tudi zato, ker jim ne daje dela. Doživljamo velikanski eksodus, zlasti mladih. Občutek pripadnosti Evropi se zmanjšuje. Strah nas je za našo varnost, za našo prihodnost. In kar je še posebej zaskrbljujoče, vladajoča nomenklatura medtem uporablja vsa sredstva za eliminacijo nasprotnika, ključno s političnimi sodnimi procesi, kakršen je bil Patria. Slovenija je znova pred prelomnimi časi. Ponovno bi potrebovala pogumnega in pronicljivega Pučnika, se je bil, kot je enkrat zapisal Janez Janša, človek velikih odločitev. A danes ga več ni. Danes ga več ni, ampak moramo naprej in zmoremo brez njega. Le tako, da nam bo on, Pučnik, svetilnik v tej strašni temi.
Zato smo dolžni spoznavati, osmišljati in ohranjati Pučnikovo izročilo, ki je ugrajeno v same temelje slovenske kulture in slovenske države. Hvala za vašo pozornost. Današnje srečanje, posvečeno spominu na dr. Jožeta Pučnika, je več kot primerno tudi za podelitev diplom diplomantom Akademije dr. Jožeta Pučnika. Slovenska demokratska stranka si namreč zelo prizadeva za razvijanje kritične misli in širjenje obzorij med svojimi člani, saj se zaveda, da je le s poglobljenim znanjem in razumevanjem procesov, ki se odvijajo v moderni družbi, mogoče odgovorno sodelovati pri odločanju in dolgoročnem oblikovanju prihodnosti. V zadnjem šolskem letu sta izobraževanje zaključili že 23. in 24. generacija slušateljev. Izobraževanje je obiskovalo skupaj 55 diplomantov, ki so na 22 zanimivih predavanjih poslušali in razpravljali o perečih temah aktualnega slovenskega političnega, gospodarskega in
in družbenega prostora. Poleg predavanj, program izobraževanja ponuja tudi oglede pomembnejših institucij in zgodovinskih objektov ter udeležbo na različnih dogodkih. Skozi pester program je diplomante popeljalo 16 predavateljev. Na tem mestu se jim iskreno zahvaljujemo za vložene napore. Zahvala za trud in požrtvovalnost pa gre tudi koordinatorki izobraževalnega programa Maji Tominc. Vaših uspehov, spoštovani diplomanti, bi bil gotovo najbolj vesel dr. Jože Pučnik. Ob zaključku izobraževanja vam zato iskreno čestitamo. Ostane nam le še prijetna obveznost, to je podelitev diplom. Podelila jih bosta predsednik Slovenske demokratske stranke gospod Janez Janša in predsednica inštituta dr. Jožeta Pučnika dr. Andreja Valič Zver. Diplomanti 23. in 24. generacije Akademije dr. Jožeta Pučnika so Matej Bečaj, Jasmina Blažan, Ivana Brinovec, Aljaš Golmajer, Irena Horvat, Vika Jelen Škrlep, Andrej Jeraj, Tončka Jeraj, Bojana Kavčič, Božo Kavšek, Erika Kljun Roškar, Ivan Korelc, Carmen Kozmus, Edi Krajnc, Alojzija Kralj, Aleksandra Kranar, Magda Kruh, Matjaž Kurent, Bernarda Mandres, Tatjana Mulej, Roman Perklič, Branka Petrina Krek, Irena Pfeiffer, Karla Ploj Kranjc, Andrej Podbregar, magistra Martina Prevejšek, Stanko Prislan, Sonja Pučko, magistra Jolanda Pikl-Richter, Mateja Rose, Boštjan Rose, Franc Rosec, Boris Rupnik,
Darinka Špacapan, Sonja Špacapan, Jožef Šterman, Maja Šturbej, Maja Tominc, Zdenko Tršinar, magistra Darka Valent, Olga Vrtačnik, in ob koncu mi prosim dovolite, da diplomo podelijo tudi meni. Vsem skupaj še enkrat iskrene čestitke. Preden zaključimo z zadnjimi glasbenimi točkami, mi dovolite, da se zahvalim vsem organizatorjem prireditve, poslancu SDS Franciju Brezniku in predsedniku občinskega odbora SDS Lenart Damirju Jelenku ter aktivu kmečkih žena za pomoč pri koordinaciji današnjih dogodkov, prireditve in pogostitve, nastopajočim glasbenim gostom ter vam, dragi obiskovalci, za udeležbo. Še enkrat bomo prisluhnili Aniti Kralj. Po zaključku pa se lahko zadržite z nami pod drevesnimi krošnjami, tule zadaj še na prigrizku in kozarčku rujnega. In še en bombonček na koncu, s svojim nastopom nas bo razveselila še mlada gospodična s saksofonom Ana Pšajt. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje. Lovinska pomlad, prilivi
res iz srca.